Živijo, Janez. Zdravo. Naj ti za predjed ponudim tele odlične oblakove ocvirke. Hvala, a ješ ti hvala. To? Jem, jem. No, pa pa izvoli, dober tek. Hvala, hvala. A, lej, tako le. Zdravo, Janez. Jaz pa ti bom eno mojo jed ponudil. Wow. Zvoli, Miha. Hvala. V resnici je najina, ampak on tako govori moja, veš, kaj jih niso učili v šol sklanjati pa spregati. Šef, nam lahko prosim razložiš, kaj so pripravila za našega gosta? Ja, danes pa pripravila polento z vašimi ocvirki, ki so fantastični, moram povedati. In počasi dušen osobuk oziroma bočnik z kostjo v zelenjavi, v sladkem zelju, se je krčkala eni 3 urce. Wow. Tak da, dober tek, fanta in... Poskusta. Janez, kaj misliš? Boš malo pokomentiral? Ekstra. Meso, perfektno. Polenta, enkratna. Ampak, brez dobrih ocvirkov, verjetno ne bi bilo dobro. Ne bi bilo to dobro. Pa kateri so najboljši ocvirki? Iz hrbtne slanine ali pa trebuševine? Hrbtna. Trda slanina. Trda slanina. Ja. Koliko ocvirkov naredite? Na teden, na mesec, dan. Dan, let? Pa na dan od 1500 do 2000 kg. Dve tone? Na dan. A veš, kaj pravijo zdrave maščobe, eni pravijo, tu pa ni nič zdrav, to je pa vse slabo za človeka, za žile, za tako. Kakšna je pravzaprav razlika? Razlika. Svinjska mast je v... organizmu razgradljiva. Ja, ja, pomeni tudi, da je počas prihaja k tem, da prihaja do večje porabe svinjske masti, kad je bila, ne vem, 5 let nazaj. Aha. To, ko so včas govorili, da je to ni zdrav, ne. Je znanstveno dokazano, da je. Da je, ne? Obstaja en tak urbani mit. Pa jaz ne vem, a si ti po izobrazbi mesar? Ja. Odlično, pa mi pa lahko pomagaš. Pravijo, da mesari imajo, dobri mesari, kar ti očitno, ja. Si se rezultat govori zase, ja. Da imajo tak feeling, tak občutek, da lahko nauč povejo ogenj mas od prašiča, koliko je težak. Ja. A imaš ti ta, maš, to? Maš. Daj povej pol. Za njega? A bi lahko za Darko te povedal, takole nauč. 145. Ja, zelo blizu, res, 143. Kaj pa, od dojke tudi prepoznaš, koliko bi pa jaz imel? Od dojke so do 35 kilo. Do 35? V redu, pa sem šep. Jej, da se zrediš. Ja, sej, tole, to bi jaz vse pojedel. Ja, samo res lepo si trofal, res. Ja, Janez, jaz bi se zahvalil za tvoj obisk. Še enkrat vse pohvale za te dobrote, kaj si nam podaril. Hvala. In ja, upam, da se srečamo še kdaj, ne? Ja, va. Tole iz mojih usta Božja všelesa so najboljše ocvirki, kar sem jih jedel. Kar sem jih veliko pojedel. In probajte tudi vi. 100% vam garantiram, da je odlično. Predvsem nas pa glejte, lajkajte, pa šerajte. Vse veste, kdor šera, dobro dela. Čau. Čau. Čau.